Живи народик и хлеб мені дочака дай. На поле сонце ходи, препілі світово прегна. На роях розпався гнебра. Dober večer vsem zbranim ob velikem dnevu slovenske kulture. Še prav posebej pozdravljam podžupana občine Ormož, Zlatana Fafuliča in predsednico krajevne skupnosti Podgorci Natalijo Volm. Praznik kulture praznujemo že vse od leta 1945. Po vsej Sloveniji in tudi zunaj nje, kjer živijo Slovenci po svetu, se vrstijo prireditve in praznovanja. Kajti skozi zgodovino smo se Slovenci oklepali kulture, ki je bila vir naša narodna identitete.
Ob praznovanju slovenskega kulturnega praznika se upravičeno najprej vprašamo, kaj je kultura in kaj nam pomeni. Po definiciji so to dosežki in rezultati človekovega ustvarjalnega delovanja. Srečko Neidhofer pa o kulturi pravi naslednje. Srečko Neidhofer, kaj je kultura? V zadrego me je spravil naš Jura, ko me je vprašal, kaj je kultura. Kultura je sladoled in da nanj v vrsti počakaš in je kahla, da od njo se pokakaš. Je limonada, ter da počasi jo piješ in je igračka, dokler je ne razbijaš. Kultura je knjiga in da jo vzameš v roke in je peščeni grad, dokler se ne podre. Kultura je tudi, ko kaj pojasniti skušaš in kultura si ti, ker me poslušaš. Kulturi pripisujemo izjemno velik pomen, vse skupaj z jezikom zagotavlja obstoj našega naroda. Brez kulture in brez umetnikov različnih vrst izražanja tudi Slovencev ne bi bilo. V kulturi se zrcalijo družbene in človeške vrednote. Prav tako ne smemo izpustiti srčne kulture. Kultura je vedno nekaj lepega. Je pesem, ples, zgodba, slika, nasmeh. Lepa pesem, spomin, spoštovanje, tradicija, druženje. Slovenci smo po svoje posebni, ker je kulturni praznik, državni praznik in dela prosti dan. Republike Slovenije je letošnje leto razglasila za leto generala Rudolfa Maistra, saj mineva že 150. obletnica rojstva in 90. obletnica smrti Rudolfa Maistra. Poznamo ga predvsem po njegovi vlogi generala. V noči na 23. november 1918 je svojimi vojaki iz Maribora izgnal pripadnike nemške zelene garde. S tem je zagotovil spodnjo ali južno Štajersko, takrat še v državi Slovencev, Hrvatov in Srbov, danes pa v Republiki Slovenije. Rudolf Maister pa ni bil samo izjemen vojak, strateg in general, pač pa tudi pesnik, prevajalec in politik. Njegova literarna dela so zaznamovana z izrazito, patriotično in nacionalno tematiko. Njegova poezija je pogosto odražala ljubezen do domovine, hrepenenje po svobodi ter občutke pripadnosti slovenskemu narodu. Rudolf Maister po zimi. Ko v ostri zimi zgrne se temnina in mraz misel gre po kosteh. Rad sirem k stari kapli vina, rad slišim mlade ženske smeh. Dejal je župnik, da se roka trese po starem vinu. Drugi dan. Meni smeje pa srce se in sem dobim po njem krasan. Kaplan dejal je, da je mlada ženska moškim samo mladim nam gre. Čim bolj pa ima mene rada, tem bolj mi smeh igra v očeh. Zato napolni dekle po navadi, s starino čašo še enkrat, saj objasni lici tvoji mladi, staro vino imam rad. Thank you.
literarna dela so bila odsev časa, v katerem je živel in so pomembna ne le kot kulturni prispevek, ampak tudi kot dokument njegove osebne zgodbe ter zgodovinskih dogodkov, v katere je bil vpleten. Med vojake pa je v mladih letih želel tudi ta mladenič. Bilo je leto 1800. Prvi decembrski dnevi so bili mrzli, a pri Ribičevih v Vrbi na Gorenjskem je bilo zelo toplo. Mati Mina in oče Šimen sta pričakovala rojstvo svojega tretjega otroka. 3. decembra je otroški jug naznanil rojstvo otroka, ki so mu dali ime France. France je bil prvi sin družini. Starejši sta bili deklici, in sicer Jera, ki je bila stara 2 leti, in Katra, ki je bila stara 1 leto. France je postal očetov in materin ljubljenec. Bil je bister, a v svoje sanje pogreznjen otrok. Prisluhnimo, kakšne načrte sta imela zanj. Našim francetom. Duhovnik naj bo, če pa je tako prevzet od molitev. Ne, cesar bo. Glih v nedeljo sem ga slišal, kako se je prepiral z Jevico. Češ, da bo on takšen gospod, da bo jo mu na pogrebu z topovi streljani na njegovo čast. Ne, duhovnik naj bo, če pa je tako prevzet od cerkvenih pesmi. Ne, jaz bi ga najraje imel doma. Ampak on o tem ne želi prav nič slišati. Delo pa ga tudi prav nič ne zanima. Jaz vladam. Bom, ker oni prepevajo lepe vojaške pesmi. Pri nas pa je takšen dolg čas. Ne, France, pri meni boš doma. Urala bova in cerjala. In ko bo delo končano, bova vse pridelke odpeljala na Dolenjsko, Gorenjsko, pa še na Laško. Ne bom ne kmet in ne vojak. Oče, prosim, samo dajte me v šole. Rad bi vedel, kaj piše v bukvo. Kaj pa govoriš, nesrečni otrok? France, pošlem te k tvojemu stricu Jožefu na Dolenjsko. On bo presodil, kaj naj s tabo. Jutri nam svet, juhej! Ubogi moj, France, že tako hitro mora od hiše. Tisto noč je France zadnjič spal pod rojstno streho. Zjutraj je oče 7-letnega Franceta odpeljal k stricu Jožefu na Kopan. Stric je bil duhovnik ali duhovni pastir, kot so jim rekli v tistem času. Stricem sta posedala pod lipo, kjer je malega Franceta učil prvih črk in računov. France se je zelo hitro naučil slovenskega in nemškega branja. Nekaj časa je moral stric celo zaklepati knjižnico pred njim. Nobena knjiga ni bila varna pred njim. France mu je spretno izmikal ključe in se skrival s knjigami na travniku. Občasno ga je prevzela žalost in domotožje po domačih, a tudi stricu ni bilo lahko. Saj je imel dečka zelo rad in obljubil je, da bo iz njega naredil gospoda. Kam? Ko brez miru okrog divjam, prijatelji prašijo me, kam? Prašajte raj oblak neba, prašajte raj val morja. Kadar mogočni gospodar drvi jih sem ter tja vihar, oblak ne ve in val nekam. Kam nese me v bub? Ne znam. Samo to znam, samo to vem. Da pred obličje nje ne smem in da ni mesta vrh zemlje, ker bi pozabil to gorje. Thank you.
Stric ga odpeljal v šolo v Ribnico na trivialko. To je šola s tremi predmeti – verug, branje in pisanje. V šoli so takoj opazili njegovo nadarjenost. Ob koncu šolskega leta je bilo njegovo ime zapisano v zlato knjigo. Spoprijateljil se je z Matijem Čopom in v njem našel sorodno dušo. Kaj pa ti je, France? V šolskih učbenikih nisem našel nič novega. Te so si izmislili stari, da bi mučili nas, mlade. Sicem vsega, sicem Ljubljane. France, v nemških, francoskih ter latinskih pesmih boš našel veliko novega. Ampak je res v pesmih taka lepota? Vse karte ne dam, miru zli na list papirja, da bomo tudi mi Kranjci dobili pesmi, kakošne imajo drugi narodi. Matija, pa ti pišeš pesmi? Ne, jaz jih berem. No, potem pa bom jih jaz pisal. To pa so besede. France, to! Milo pesmica žaluj, srca, bolečine skrite, trdo srčje ozdanuj. Kak bledi mi moje lice, kak umira luč oči, kak teko iz njih suzice, ki ljubezen jih rodi. Od želja, kako zdihuje, po njih repeni srce, kak moje veselje tuje, kak od sreče nič ne ve. Kak se boj me vedno vleče, kodem hodi njen obraz. Kak obličje nje cveteče, v srcu nosim vsaki čas. In kak ve, ki bi mi hvalo rade pele za naprej. Ak se ne usmili kmalo, morte utihnit vekomej. Te in take ve nosite tožbe strune. Tje do nje, ako morte, omečite neusmiljeno srce. Oktobrom leta 1821 je odšel na Dunaj, s namenom, da bo študiral pravo. Odpravil se je kar peš, saj ni bilo avtomobilov in vlakov, le konji ter vozovi. Od Kranja do Dunaja so ljudje hodili kar cel teden. Tam je med drugim spoznal, da so ljudje nepošteni in krivični. Staršim so želeli, da bi se vrnil v Ljubljano in študiral za duhovnika, toda Prešeren ni hotel postati duhovnik. Starši, zelo me je veselilo, da ste se name spomnili, ker tako vem, da vaša ljubezen do mene še ni ugasnila. Meni je zelo žal, da vam želje vaše izpolniti ne morem. Če bi prej vedel, kaj vem zdaj, tako bi jaz sigurno nikoli ne videl Dunaja, ali zdaj je prepozno. Odkrito srčno vam povem, da sem trdno sklenil, da bom raje prestal velike težave, kakor pa da bi postal duhovnik.
Ljubljanci preširen povodni mož. Od nekdaj lepe so Ljubljanke slovele, a lepše od Urške bilo ni nobene. Nobene očem bilo bolj zaželjene, ob času nje cvetje dekleta na žene. Ko najbolj izvest je danice svetla, najlepša iz deklic je Urška bila. Noktere device, noktere ženice, oko je na skrivnem soze preljevalo, ker Urški srce se je ljubega vdalo. A ljubi bilo je ni vedno premalo, kar slišala moških okroke slovet, skušala jih mreže razpete je ujet. Je znala obljubit, je znala odreči in biti priljudna in biti prevzetna, mladenče unemat, biti staršim prijetna. Modri in zvijač je bila vseh umetna, možaka je dolgo vodila za nos, ga stakne na zadnje, ki bil ji je kos. Na starem so trgu pod lipo zeleno, trobente in gosli in cimbale pele, plesale lepote, zljubljane so cele, nedeljo popoldan so mladenči vesele. Bila je kraljica, ni Urška brka, plesati ni dolgo, nje volja bila. Jih dokaj oprosi, ali vsakmu odreče. Preširna se brani in ples odlašuje, si vedno izgovore nove zmišljuje. Že sonce zahaja, se mrak približuje, že sedem odbila je ura in čas. Ko jela ravnat, se je Urška na ples. Ali ker se ozira, plesalca si zbira, zagleda pri mizi rumeni junaka. Enatka pod sonce mu ni korenjaka, želi si plesati z njim deklica vsaka. Omrežit ga Uršika lepa želi, zaljubljeno njega obrača oči. To videt, mladenič, se Urški približa. Al hodla bi z mano plesati, ji pravi, ker Donava bistra pridruži se Savi, od tvoje lepote zasliša sem Davi. To reče in se ji globoko prikloni, sladko mu nasmeja se Urši kazala. Nobene stopince še nise plesala, da čakala tebe sem, res je, ni šala, zato le hitro mi roko podaj, lej sonce zahaja in nju je že raj. Podal jima Denič, prelepi je roko in urnuta dva sta po podu zletela, ko da bi lahke perotnica imela. Bila bi brez trupla, krok se vrtela, ne vidi se, kdaj da pod noga udar. Plesala sta, ko bi jo nosi vihar. Julija ni sprejela njegove ljubezni in se je poročila z bogati plemičem. Umrl mu je zelo dragi stric Jožef. V Savi je utonil njegov najboljši prijatelj Matija Čop, kateremu je posvetil več pesmi. Po številni izgubi je zapadel v globoko krizo. Njegovo pesniško ustvarjanje je pešalo. Kasneje so se mu v zakonu z Ano Jelošek rodili trije otroci. Njuna ljubezen se ni poglobila, tudi poročila se nista, posvetil pa je le eno pesem. Kaj pa je tebe treba bilo, dete ljubo, dete lepo? Meni, mladi deklici, neporočeni materi. Oča so kleli, tepli me, mati nad mano, jokali se. Moji se mene stramvali so, tuji za mano kazali so. On, ki je sam bil, ljubi moj, on, ki je pravi oča tvoj. Šel je po sveti, Bog ve kam, tebe in mene ga je sram. Kaj pa je tebe treba bilo, dete ljubo, dete lepo? Ali te treba bilo ali ne, vendar presrčno ljubim te. Meni nebo odprto se zdi, kadar se tvoje ozrem oči, kadar prijazno nasmejaš se, kar sem prestala pozabljeno je. On, ki ptice pod nebom živi, naj ti podeli srečne vesele dni. Ali je treba bilo ali ne, vedno srčno ljubila te.
Ko se je v letih po krizi ponovno prebudil njegov pesniški navdih, je ustvarjal pesniško zbirko poezije, v kateri je zapisala tudi Zdravljica, naša državna himna. Izdal jo je lahko šele 3 leta pred smrtjo. Umrl je v četrtek 8. februara 1849 v Kranju. Oh.
Je bil zelo dejaven tudi Franc Xaver Meško, ki je bil pisatelj, pesnik, dramatik in duhovnik. Letos mineva 150 let od rojstva in 60 let od njegove smrti. Zato so se v Prleški občina Ormož in Sveti Tomaž odločili leto 2024 zaznamovati kot Meškovo leto. Za svojega ga imajo tudi Korošci, saj je bil dolgoletni župnik v župniji Sele v občini Slovenj Gradec. Dogodki bodo v Prlekiji, delno pa tudi na Koroškem, potekali med januarjem in novembrom. Franc Xaver Meško je bil ob Ivanju Cankarju v času okoli leta 1960 med slovenskimi književniki najbolj prevajan tuje jezike. Največ njegovih del je prevedenih v ukrajinščino, češčino, slovanščino, švedščino, nemščino in angleščino. Meško se je še posebej uveljavil kot mladinski pisatelj. S svojim razgibanim opusom je vplival tudi na ustvarjanje drugih rojakov. Med drugim Miška Krajnca, Antona Ingoliča in Prežihovega Voranca. V slovenskem slovstvu se je po njegovih liričnih črticah ob tihih večerih in mir božji uveljavi literarni pojem meškovstvo, s katerim zaznamujemo mehko pisanje, ki je polno topline. Franc Xaver Meško, moje življenje. Doživel sem vse, žalost in veselje, nebeška radost temnih vizgorje. Zdaj grenke, ker neizpolnive želje, zdaj srečo, da vriskalo je srce. Bilo je prav, saj sami bi radosti za boljšega od drugih vse seštev, a v neprestanih boljih in britkosti za svet bi za Boga oljadenel. A tak, umeval sem ljudi bolesti, veselju z njimi sem se veselil, ker čutil sem ves Božji se posesti, Bogu ponižen sem služabnik bil.
napisal, je tudi več dramskih del za domoljubno, kmečko in versko vsebino, ter številne črtice, novele, legende, eseje, potopise in osebne spomine. Avstrijske oblasti so Meška med prvo svetovno vojno zaprle. Zaprt je bil tudi med drugo svetovno vojno, potem pa pregnan na Hrvaško. Po koncu vojne se je vrnil v svojo župnijo na Sele, v občini Slovenj Gradec, kjer je umrl 11. januarja 1964. Kultura zauzema dobršen del našega življenja. Brez nje bi bilo naše življenje pusto in revno. Brez kulture bi izgubili del identitete in skupne zgodovine. Izgubili bi skupne vrednote in tradicije, kar bi pa vplivalo na izgubo identitete. Brez kulture bi izgubili bogatstvo jezikov, kar bi omejilo naše sposobnosti komunikacije in izražanja. Povezana z umetnostjo, ki omogoča izražanje čustev in idej. Brez kulture bi ljudje izgubili pomemben način izražanja in ustvarjalnosti. Kultura postavlja temelje družbenih norm in vrednot, ki usmerjajo vedenje posameznikov. Brez teh norm bi bilo težje vzpostaviti stabilne družbene odnose. Kultura prispeva k raznolikosti sveta in spodbuja strpnost. Brez kulture bi lahko bilo težje razumeti in sprejemati raznolikost ter s tem sodelovati v medkulturnem dialogu. In ne nazadnje, kultura je del nas in nas bogati. Zaradi kulture tkemo dobre socialne vezi, ki nas povezujejo in lepšajo življenje.
Spoštovani obiskovalci, hvala vam, da ste prišli med nas, da ste postali del naše kulturne zgodbe. Vabimo vas, da se še malo ustavite in se poveselite z sosedi, prijatelji, sovaščani, družino, da bomo tako stkali nove vezi in zgodbe.